Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice in kot lahko slišite, sem ponovno na terenu in sicer stojim pred stiškim samostanom, kjer čakam na mojega gostitelja, to je gospod pater Ivan Noster, ki me bo popeljal po samostanu in zakaj sem tukaj, namreč šokantna novica prihaja iz vzhoda, kjer so neki menihi iz budističnega templja uživali prepovedane droge in na to ne le, da so delali kraval v svojem templju, temveč so delali kraval tudi po samem mestu, kar veliko jih je moralo zapustiti, ta njihov red in seveda me zanima, kako je s temi stvarmi tukaj v Sloveniji. Aha, že prihaja pater Ivan Noster. Gospod pater Noster, lepo zdrav. Lepo zdrav, hvaljen bodi. Torej, lepo, da ste me sprejeli tukaj v vašem samostanu. Verjetno vam je poznan ta primer iz daljnega vzhoda, ne na zadnje v pismu, ki sem vam ga poslal, sem ga nazorno opisal. Ja, seveda nam je poznan. No, vse smo tudi prek interneta malo pred vami videli, ker smo v koraku s časom, ampak lepo od vas za pismo. Seveda smo prebrali to, preveli in nam je v bistvu hudo za njih, ne? Ker so se spustili tako nizko, da niso se mogli upreti pač tem prepovedanim stvarem in nam je hudo za njih, ampak kaj takega tu pri nas nemogoče se zgoditi. Ne? A resno, zdaj se sprehajava po teh vaših vrtovih tukaj stiškega samostana in moram priznati, deluje vse urejeno in predvsem mirno. Vi torej ne uporabljate oziroma ne delate teh stvari? Ne, nikakor ne. Pri nas naši stanovalci tukaj, če se tako izrazim, so razčistili s temi zadevami. Lahko bi pridelovali, ne vem, bilo kaj tukaj. Znani ste po zeliščarski tradiciji patra Ašiča, ne? Ja, seveda, ampak to pri nas čist nekaj normalnega, nekaj vsakdanjega. Tudi viljamo, ko recimo delamo, ampak nas to niti malo ne gane. Ne? Tako da bi tu nekdo šterika zaukne ali pa delo viljamo, ko to je isto. Skratka, za zdravje vi bolj skrbite. Seveda, za zdravje. Aha, in zdaj, če greva, zavisiva tukaj enega vašega redovniškega kolega, ki v bistvu ne deluje najbolj zdravo. Na sad ledvičnega čaja je tu. Tu je... A, uhlek, vidim, tudi imate, ne? No, tukaj je recimo gospod Jožef, oziroma pater Jožef. Pater Jožef. Ja, pač... Tega lahko zmotimo pri molitvi. Ja, seveda, dajmo ga zmotimo. Pater Jožef, lepo zdrav, dober dan. No, gospod Jožef. Vsklepe me, dem ti Ašiča, kako me je truflo. No, gospod pater Noster. No, zdaj res ne bi... Jode, Noster, bo da probala malo? Ašiče, kak je huda. No, gospod Bater, gospod Bater Noster, to pa ljamo, ko tudi. Samo malo, gospod Jožef, zdaj moramo to načistiti. Gledaj, to solze ne tečejo. Kaj to delate, ti? Vsak dan ali kaj? Kaj delam vsak dan? Ja, uživate. Ašiče, malo ne, vpluča, se pa zdaj to je redno. Jaz tu zdržujem, to za čaje pa, to moram probati. Se pa te čaje že, 700 let tu kadimo. Ja, kadite. Ja, seveda, kaj si mislil ti? Probaj malo to. Gledaj to, celi Ašič mi gre noter. No, pater Jožef, čaj se običajno pijejo, koliko jaz vem, ne? To pa je veš za sklepe. To je pater Noster. Proti revmi, je to ti. Čaj. Ni tako, da vi ne smete lagati, pa to, ki imate obvezo. Ne. Noster, boš potegno malo? Jožef, na malo Ašiča. Jožef. Probaj, no. Mir daj, taj. Čakaj, ti pihno. No pa kaj je zdaj to, zdaj pa gospod pater Noster pa pater Jožef, vi tu uživate. Čuva, daj, mali zembri, ne, glumi malo, daj ti samo ti. Kaj se pa pogovarjate? Čakaj ti, kaj ti, kontra ti malo pihno. Ne mi, kaj ste malo hecni. Malo ti pihno, kontra, no, živo, kako bo lepši dan. No dobro, pa malo, ja. Sam, ajde. Pa malo. Pim ti, Ašiča, kaki uhlenk veliki imate. Sem ti rekel. Pa malo hruške, da splahno. Tak se govori, zdaj še gremo v klet dol, sigurno. Čakaj malo. Polko pripele ona sveže rjuhe, pa mu hibisko skadili. To pa, znate, sprosti, živjeti. Dame in gospodje, toliko za enkrat iz tiškega samostana. To je bila še Noster, ena resnica. Daj hibisko zrulaj. Do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.